Takrat so bile na vidiku velike spremembe. Že nekaj časa, tudi za časa vodenja Kmecla, se je razpravljalo o tem, da bo treba Borštnikovo srečanje nekoliko preoblikovati. Predvsem v, zato, zato je bilo kar nekaj tehtnih razlogov. Prvič, 1991-1992 so se dogajale velike družbeno, politične, ekonomske razmere. Postali smo samostojna država. Gledališča so postala javne ustanove, ukinjene je bilo samo upravljanje, ki je marsikjermu direktorju otežilo delo v samih ustanovah, posebno v večjih. Spomnite se, da je prišlo tudi do raznih personalnih vodstvenih kriz. Drugi razlog je bil tudi ta, ker je število poklicnih gledališč, ki so imeli pravico oziroma celo dolžnost nastopati na Borštnikovem srečanju, se je povečevalo. Nekatera gledališča niso sodelovala, recimo Mladinsko gledališče, ki se s konceptom srečanja ni strinjalo. Tretji razlog je pa bil tudi ta, da so nastajale nove gledališke skupine, ki niso imele status poklicnih gledališč, recimo Gleje so pa imeli odlične pristave, ki smo jih pa tudi že v prejšnjem sistemu srečanja vključevali. Ko sem prvo sejo, ko sem nastopil, ko smo prišli s tem konceptom, pravzaprav presenetljivo ni bilo ne vem kakšnih ugovorov, razen nekaj pripomb celjskega gledališča, so pa priprave so nemoteno potekale. Po takoj po srečanju pa je, smo doživeli precejšnje kritike, presenetljivo predvsem z Ministrstva za kulturo, ki je dalo vedeti, da bi more biti celo Borštnikovo srečanje premestili drugam. Omenjena je bila Gorica. To je bila seveda presenetljiva vest zaradi tega, ker ne Borštnikovo srečanje, ne Slovensko narodno gledališče o tem prej ni bilo obveščeno. Tudi češ, da se nismo odzvali, čeprav je Jančarjeva kot direktorica Borštnikovega srečanja napovedala, da bomo o tem vprašanju pa o pripombah govorili na prvem zasedanju sveta Borštnikovega srečanja. Meni se je zdelo neprimerno, da bi, ker sem junija sem prevzel funkcijo predsednika sveta Borštnikovega srečanja, septembra sem bil že v Zagrebu, da bi odpovedal, da bi odstopno izjavo dal, sem rekel, bom počakal do konca Borštnikovega srečanja in potem podal odstopno izjavo. Funkcijo začasno je prevzel potem gospod Partlič, ki jo je odlično izpeljal, nasprotju z komisijo, ki je imenoval Ministrstvo za kulturo, on mi je imenoval svojo skupino. No in s tem in s predlogom, da se ponovno potrdi nov koncept. Nov koncept je pa v bistvu bil v tem, da selektorski princip, bodi si selektor ali selektorske skupine, ki bi izmed vseh gledališč, nobeno gledališče ni bilo izločeno, izbrali tiste najboljše, ki bi sodelovali v tekmovalnem programu. In to takrat na prvi seji pravzaprav nobenega ni motlo. Bil je pa to eden od glavnih razlogov, češ, da je nepremišljeno glede na posledice in tako dalje. Drugo, kar je pa zmotlo, pa predvsem to, kar je bilo govora o internacionalizaciji, kar pa je bilo napačno razumljeno. Ni bilo mišljeno, da bi v tekmovalnem programu tuja gledališča sodelovala, ampak da bi sodelovala v spremljevalnem programu, da bi dobili stik z novimi gibanji v Evropi pa tudi po svetu in da bi preko Borštnikovega srečanja tudi gledališča, ki sodelujejo bodi si tekmovalnem ali pa spremljevalnem programu,
imeli stike, navezali stike z drugimi, kar se nam je zdelo popolnoma prav. No in po tisti seji sveta, ko so bili dani odgovori, se je pravzaprav celotna zadeva umirila, Borštnikovo srečanje je teklo naprej. Zdi se mi pa, še nekaj moram podariti, ne, da bi bilo pa zelo, zelo nenavadno, da bi nove oblasti, potem, ko so kulturniki z novo revijo in tako dalje, ogromno prispevali k osamosvojitvi maja 92, smo bili priznani v Združenih narodih, da bi zdaj po več kot četrtstoletni tradiciji ta tradicionalni Mariborski festival oziroma Slovenski festival premestili kam drugam. Zadeva se je umirila, koncept se je sprejel in s tem je bila tudi moja vloga, moj kratek mandat pri Borštnikovem srečanju zaključen. Ja, mesto je živelo in živi. To je pravzaprav, to so praznični dnevi Maribora. Sej že to, da se je takrat, ko sem jaz recimo nastopil to funkcijo, to je bilo 27 Borštnikovo srečanje. Zdaj smo že pri 50. Jaz ne pomnim in ne poznam enega festivala pa enega kulturnega dogodka, ki bi imel tako bogato tradicijo. Maribor dejansko živi in odvzem recimo ene take prireditve Maribor, se so tudi druge. Če že gospodarstvo propadlo, ne bi bilo potrebno, da bi še kultura, čeprav smo od nove države predvsem pričakovali, glede na vlogo kulturnikov pri osamosvojitvi, da bo imela več, ne pa manj razumevanja za kulturo. In jaz mislim, da ima Borštnikovo srečanje veliko perspektivo in pomeni enega od glavnih nosilcev visoke kulture, bi rekel, v Mariboru.